21.14 po kristijanskem koledarju 2014. Toš direkt, tokratna tema revitalizacija Slovenije. Spoštovano občestvo, nahajam se v Kranju, v Prešernovem gaju. Tukaj sta pokopana dr. France Prešeren, gospod Simon Jenko. Potem imamo tukaj tudi spominsko tablo za gospoda Janeza Puharja. In tole priročno streho, kaj ti trenutno dežuje in zaradi tehničnih razlogov, konkretneje varovanja fotoaparata, se bom v tem video prispevku nahajal pod streho. Skratka, imamo idealno deželo, gledano z vidika geografske lege, dostopnosti, naravnih danosti. Povedano teološko, to, kar je Bog narisal, je božansko. Potem pa imamo bolan in bolesten duh, denimo vidi se v onesnaževanju, povsem konkretno fizičnem in seveda metafizičnem. Slovenski duh potrebuje revitalizacijo, kajti imam občutek, da je nekaj let nazaj iz stekleničke ušel fašistični uničevalni duh, pa ne zgolj fašistični, imenujemo ga kar splošno uničevalni duh. In to vrstni raji na zemlji, kot je Slovenija, so postali problematični otroci. In glede na to, če pogledamo s čist objektivne naravne vibracije, je to povsem neprimerno. Kako je lahko država, ki ima morje, Alpe, Prekmursko nižino, Kras in vse to povezano z avtocestnim križem, kako je lahko takšna država revna in obubožana. Ja, lahko je. Lahko je, dokler jo vodi bolesten, bolan, uničevalni duh. In naj ta video prispevek danes tukaj služi revitalizaciji Slovenije, dekontaminaciji duha. In sedaj mi je šinilo skozi glavo, s seboj imam en dekorativni element, tako za učenje latinščine in serijo slik, in bom ga kar uporabil za tale direkt revitalizacija duha, torej univerzum, vesolje, univerzum, Deus, Bog, Dea, boginja, Sanitas, zdravje, Sanctus, sveto. Točno to. Slovenski duh potrebuje visoko etične in moralne mantre in zbliževanje ter izgrajevanje, ne pa podtikanj, sovraštva, razgrajevanja, uničevanja, kazanja s prstom, kako je vse slabo, potem pa pozabljamo na to, kar je dobro. Ne. S tem trenutkom, s tem datumom sovraštvo izgine in nadomesti ga ljubezen. Kaj ti tisti, ki delajo zoper ljubezen, tvorijo bolezen. In takšnih Slovenija raj na zemlji ne potrebuje. Z današnjim dnem je Slovenija revitalizirana in prične se na metafizični ravni, prenese se pa kaj hitro tudi na fizično. Kjer leži Prešeren, avtor himne, največji slovenski pesnik doslej, se je to zgodilo. In Spiritus Sanctus in Materia Sanctus. Amen. Pa bodimo kdaj tudi zdravo teološki, ne religiozni, teološki. K tokratnemu direktu še dodam, revitalizaciji se pridružuje tudi oče naroda, dr. Janez Blajvajs Trsteniški, ter seveda vse njegove potomke in potomci. In pa da razširimo duha, o katerem že govorim, da ga moramo revitalizirati, tudi matere naroda, ostali očetje naroda in narod nasploh. Zadosti je shizofrene politike, treba je graditi zdravo prihodnost, treba je
ustrezno spoštovati preteklost in treba je ceniti sedanjost. Če pa želijo ti škodljivci z nazivom politiki nadaljevati svojo shizofreno vojno, pa naj to počno v psihiatričnih ustanovah. Ne more biti cel kolektiv, v tem primeru narod, žrtev majhne množice izprijenih, kretenskih, bolanih, bolestnih umov. Zadosti je, preveč je, končano je.